Jesenski čas nas bo popeljal Xiaomi Redmi Note 10S. Ponaša se s kakovostnim 6,4-inčnim AMOLED zaslonom in je pokrit skornjim gorila steklom, ki je še bolj odporno proti neželenim praskam. Posnetke boste lahko zajeli s pomočjo globinske, makro, ultraširokokotne, selfie in pa glavne kamere, ki ima neverjetnih 64 megapikslov. Odzivno izkušnjo uporabe zagotavljata 8-jedrni procesor in na predstavljenem modelu 6 GB delovnega pomnilnika. Tako boste z lahkoto upravljali vsa opravila. Kljub majhni teži je v telefonu vgrajena 5000 mAh baterija, ki se bo napolnila hitro, saj je omogočeno hitro polnjenje. Če iščete cenovno ugoden in zanesljiv telefon, bo Xiaomi Redmi Note 10S prava izbira. Nakup lahko upravite v T2 klubu.